Evo, dobrodošli na naš panel danas. Dobrodošli na panel. Mislim, neki še prihajaju noter, da ih pozdravimo. Ja bih vas lepo pozdravila. Ja sam soustanoviteljica i CEO docentri kompanije. Istočasno sam tudi, da kažem, software developer i sodelujem na razvoju naših produktov. Tako da, evo, to je malo o meni. Drugače, to je sponsorship session. I mi na sponsorship sessionu smo mogli da pričamo o našem biznisu, o tome kako mi imamo full dobre produkte, ampak smo se odlučili da napravimo družbeno korisnu temu, zato ker mislimo da je ta tema izjemno pomembna. Tudi za doseganje boljih rezultata u IT-u. Ker tema današnjeg panela je položaj žensk u IT-u, ki je pretežno moška panoga. In cilj tega panela ni da mi danas izbrainstormamo kako sistemski da napolnimo IT s ženskami, niti kako da izboljšamo sistemski položaj žensk u IT-u, ampak u bistvu smo se tukaj izbrali da podelimo neke naše iskušnje, neke naše razmišljanja, observacije, ideje i kaj u bistvu mi delamo da izboljšamo to situaciju. In tudi bomo govorili o tem, da obstaja v bistvu tudi obstajaju neke suptilne diskriminacije i neki suptilni, ali da rečem, subliminalni mesidži koje mi u bistvu doživljavamo svaki dan, ampak se tega ne zavedamo. I obstaju tudi večplasne diskriminacije i mi bi želeli malo o tome i danas da o tome malo prodiskutujemo. I zapravo cilj tega panela je da će vi sa tega panela odidete malo bolje zavešćeni od tih suptilnih diskriminacijah i sporočilih, pa je cilj panela dosežen. Ker tako bomo to zavest malo razširili i vsak bo u okviru svojih zmožnosti delal na tem, da se situacija u IT-u, kako da kažem, ne popravlja, ampak da bude malo već ženski, da položaj žensk bude malo boljši. Evo, to je to. Sad bi predstavila naše udeležence panela. Tukaj imamo, kot vidite, tri ženska aspekta, ki bojo govorili o toj temi. Sve tri su liderke, s tim da su dve tudi inženjerke, lahko ugibate katera je katera. Ena pa je antropologinja / humanistkinja po izobrazbi in po, mislim, delovnih iskušnjah. Imamo en muški aspekt, sad ne znam da li se žrtvovao, ali ok, imamo en moški aspekt, tudi liderski aspekt i inženjerski aspekt. Tako da, evo, da bih še po imenih. Svjetlana Kalaba, ona je direktorica poslovne enote Kontrona za broadband, širokopasovne rešitve, ne vem kaj to pomeni točno, ampak dobro, ona lahko to pove. Ona drugače je končala elektrotehniko, delala je na faksu, potem je delala malo u tehničnom salesu, pa u salesu je bila voditelj salesa, na koncu je postala voditelj cijele enote poslovne. Potem imamo Irenu. Irena je po izobrazbi to. Dobro, okej. Tako, ampak se ukvarja sa temama iz humanistike i antropologije. Tudi vodila številne kulturne projekte, potem se je pridružila Docentriku. Docentriku je vodja marketinga, ampak kroz ta marketing i kroz te aktivnosti Irena skupaj s celo našo firmo poskuša malo združiti, ali pa premostiti gap med humanistiko i tehnologijo, ker tehnologija full drvi naprej i humanistika lahko pomaga da mi bolj zrelo i bolj, kako da rečem, da bolje reguliramo to tehnologijo. Tako da, ena od naših glavnih aktivnosti je konferenca Dynamics Minds, ker je jedna od zelo pomembnih tema diversity, equality and inclusion. Skraćeno DEI. Ko boste slišali DEI, to pomeni to. Ok, tako da to je Irena. Potem imamo Biserku Cvetkovsku. Ona je general manager od firme Triton 37, 7 i 30.
tako. To je podružnica švedske kompanije, če sem dobro razumela, headquarter je na švedskem. In Biserka vodi enoto v Sloveniji, s tem, da je Biserka predtem bila tudi, je končala računalništvo, je bila inženjerka, hands-on, potem je vodila tehnične ekipe in potem je zdaj v menadžerski vlogi i vodi sve te konsultante u Sloveniji. I potem imamo še zadnjega, znači muški aspekt, liderski, inženjerski, on je takođe co-founder naše firme Docentrik, se pravi i CEO, tudi je software architect, fully passionate about technology business, a ne, ampak isto tako aktivno razmišlja kako da izboljša našo družbo. Tako, to je to. No, evo, to je bio intro, zdaj pa. Recimo, to se sad neki druzga vrti, ampak tema panela, da li neko zna kako je Tamara? Naziv panela, ime panela je bilo? Tako je, bravo, Tamara, bravo. I zdaj ovdje imamo, znači, teoretičnu osobu, znači osoba koja vlada teorijom, tako da ta osoba bo zdaj nama razložila kaj to pomeni i kako se to prislikava u naše delovna okolja. Izvoli, Irena. Evo, hvala. Ne vem, če ste takoj uganili, da jaz nisem inženjerka. Kako me vprašala, ne vem. V vsakem primeru, jaz sem nekako vedno verjela, pa tudi humanistička znanost verjame, tako je dosta feministično orientirana tudi, verjame v to, da pravzaprav vse te razlike med spolom so nastale takrat, ko smo mi mislili, oziroma arheologi, zgodovinari pomislili, da so moški bili lovci, ženske pa bile nabiralke. In to je ena velika zabluda v nauki, v znanosti, in eno osebo, en skelet so najdli v Peru in zraven so bili pa tudi neki hunterski tuli zraven in seveda so takoj pomislili, da je ta oseba moški. In na podlagi tega se je pravzaprav pisala cela zgodovina o tem, da so moški lovci, ženske pa so seveda skrbele za družino in so bile nabiralke. Ampak enih 20 let nazaj so se pravzaprav spomnili, da bi naredili DNK test od tega skeletona, ki so ga najdli. In surprise, to je seveda bila ženska. In pravzaprav trenutno podatki, ko so se potem pa vrnili nazaj in naredili DNK-je na vseh skeletih, ki so jih najdli iz prazgodovinskega časa, so ugotovili, da je 80% tih lovcev so pravzaprav bile ženske oziroma lovkinje. Tako da in nekako mi smo skozi celo zgodovino, skozi celo šolo smo se učili tega in so nam ti nekako obrazci ostali tudi v glavi. Se pravi, moški so ti, ki lovijo, ženske so te, ki so nabiralke, to pa fakti ne kažejo to. Fakti pa kažejo čisto nešto drugačno in zato smo se pravzaprav odločili za ta naziv za panel, zato ker mislimo, da od tod poteka ta neka prerasporeditev vlog. Jaz bi tu samo, ko smo rekli, da vam bomo povedali tudi osebne zgodbe, jaz bi vam tu zdaj takoj začela svojo osebno zgodbo. En bivši sodelavec je enkrat rekel, da, vi ste ženske v marketingu, ker vi skrbite in to je vaša vloga, mi smo moški v salesu in mi huntamo, mi lovimo. Dobro. Ok. Se pravi, zdaj smo končali z naslovom, a zdaj pa gremo na vprašanja, kjer bomo vsi dali neko svoje razmišljanje oziroma izkušnje. I prvo tako vprašanje, IT kot pretežno moška panoga, naše osebne izkušnje i razmišljanja, zakaj je temu tako, oziroma a je tu kakšen minus. In prvo bi ja prozvala našeg muškog predstavnika da on pove, ker on je bio u srednji šoli elektrotehnični, potem je šel na elektrotehnični faks in potem je delal u industriji tehnološkoj.
I on u bistvu najpove koliko je video žensk, kako je to na njega uplivalo, kako je na to gledao takrat, kako pa gleda zdaj na to. Izvoli, Jure. Evo, hvala. Irena, hvala za ta uvod. Lahko rečem, da sem bil tipičen lovec v svojih časih. Zdaj, jaz bi svojo poslovno izkušnjo in pomembnost žensk rad povedal skozi to poslovno izkušnjo. Predtem pa ena kratka zgodovina, recimo, moje kariere. Se pravi, moja kariera se je začela za Vegovo srednjo šolo, se pravi, jaz sem elektrotehnik, kot je Ana povedala, po izobrazbi. Se pravi, jaz se zadnje sošolke spomnim iz osnovne šole. Ne? Verjetno je tukaj kar nekaj takih, ki imajo podobno izkušnjo. Zdaj, po moja izkušnja je bila še toliko bolj, ker jaz nisem niti računalničar, kot vem, je na računalništvu bilo vedno več žensk, kot pa moških. Zdaj, Vegova je bila, kot tisti, ki ne veste, je bila srednja elektrotehniška šola, še toliko huj, jaz sem bil jaki tok, tam je bilo še manj žensk, spravo bili sta dve paralelki v dva paralelna razreda, jakega toka. V našem razredu ni bilo nobene sošolke, nismo nobene sošolke, v drugem razredu sta bile dve. Ne? Tako da srednja šola groza. Na faks sem šel elektrotehniška fakulteta in nisem imel nobene sošolke tudi tam. Se pravi, bile so tam ženske na določenih smereh, jaz sem imel smer elektronika, nobene. A ne? Tako da, evo, to je moja žalostna zgodba, kar se tiče tega. Jaz moram priznati, da se takrat nisem preveč sekiral okoli tega, imel sem pač kot študent druge špure v glavi, ampak zdaj, ko pogledam za nazaj, slika je bila res v bistvu grozna, zaradi tega, ker tudi tako, jaz se spomnim, da na celi fakulteti v tistih časih, ne vem, koliko je bilo to, kar dosti let nazaj, ni bilo na fakulteti, mogoče je bilo na elektrotehniškem fakulteti, je bilo žensk še manj kot na računalništvu, se pravi pod 10%. Jaz mislim, da jih je bilo 8 v vseh smereh, mogoče 10, ne vem, mogoče zdaj pretiravam, ampak je bilo res, tega je bilo zelo malo, ne? Evo, fast forward na današnje cajte, se pravi, tako kot je Ana rekla, z Ano sva co-founderja Docentrika, se pravi IT firme, zdaj to čista IT firme, jaz sem šel potem v IT. Mi imamo zdaj nekje 50% žensk v firmi in tudi nekje 50% žensk je tudi v leadershipu. Se pravi, vključno tukaj govorim z ključnimi ljudmi, je ženska, se pravi, zastopanost za dosti visoka, lahko se pohvalimo s tem. Kaj je moj point? Moj point, ki ga hočem narediti zdaj tukaj, je v tem, da midva z Ano se obada skozi to zgodbo poštekala, da je prisotnost žensk v timih blazno pomembna. In tukaj govorim kot prvo že sam vibe. Vibe je drugačen. Sprav, ženske pa moški smo drugačni po načinu razmišljanja in that's ok. To je pač pomembna stvar. Mislim, to je v redu. Vsi se zavedamo tega in ta stvar je pomembna, zaradi tega, ker pridejo različni mindseti. Se pravi, tukaj so tudi, že začne se z različnimi personality traiti, ki niso enakomerno razporejeni med ljudmi. Jaz ne bom šel zdaj, nisem strokovnjak iz psihologije, lahko pa recimo povem, ne vem, koliko vas pozna, recimo v psihologiji je psihometrični test personalitija Big Five, eden od personality traitov, ki se meri, je agreeableness. In agreeableness je trait, ki je res precej bolj zastopan pri ženskah. Sorry, nisem se pripravil toliko, da bi vam podal številke, ampak je dosti drugačen. Agreeableness ne pomeni zdaj to, da se ženske bolj samo strinjajo od moških. To vpliva vse na to, da so ženske mogoče bolj mehkejše v pogovorih, prej izbirajo kooperacijo kot kompeticijo. Mogoče to tudi odgovor na to, zakaj mogoče se ne rinejo toliko, oziroma se ne uspejo toliko preriniti v ospredje ali pa po lestvicah navzgor. V to jaz ne bom zdaj šel. Se pravi, jaz definitivno mislim, da je izrednega pomena, da so ženske
tudi prisotne, ne samo v IT-ju, mi smo pač IT firma, ampak v splošnem, da pridejo v okolja, mi dobro govorimo v IT-ju, in v IT-ju je to sigurno tudi pomembno, že tudi zaradi tega, ker je IT po moje ena pomembnejših, bom rekel, smeri ali pa dejavnosti, aktivnosti v sodobni družbi. A ne? In ženske tukaj so sigurno nekatere kvalitete mogoče bolj dodajo v to noter. Evo, to nekako je z moje super, strani. hvala. Bomo zdaj prosidili na Biserko, da ona pove malo, znači vprašanje je bilo IT panoga, pretežno moška, kakšne so tvoje izkušnje bile v karijeri, kako si se s tim nosila, kaj si o tem mislila, ali si imala neke izzive, kako si jih, očitno si jih prevazišla, kako se čovek kamala, zmagala si jih svoje te neke mogoče izzive. Jaz mislim, da je, pa ful mi je težko reči, da je to moška panoga, jaz bi rekla, da je to panoga, ki je dobra za moške in za ženske, nažalost pa ratio ni 50-50, se pravi, niso ženske enako zastopane pač v tej panogi. Moje izkušnje so drugačne, predvsem zaradi tega, ker jaz izhajam iz Makedonije. Sem tudi tam končala računalniško fakulteto in v Makedoniji je tako, da je procent žensk na fakulteti za računalništvo precej višji kot v Sloveniji. Lahko rečem, da je mogoče 50-50 pa celo več. Predvsem je to zaradi tega, ker je računalništvo oziroma IT panoga, ki je dobro plačana. Imaš pač kot oseba, ki dela v tej panogi, imaš ogromno enih priložnosti in nažalost je pač edina panoga, ker lahko dejansko to dosežeš v Makedoniji. Ne? In potem ženske, ki so pač seveda tudi ambiciozne in tako naprej, se potem podajo na to pot. Sem nekaj časa delala tudi v industriji v Makedoniji, je bilo, lahko rečem, da pač podobno, se pravi, ženske so delale v ekipah. Potem sem se preselila v Slovenijo in sem začela tudi magistrske študije na FRIU. In tukaj je bilo pa precej drugačno. Smo bili, mislim, da neke štiri ženske osebe, vse ostalo so bili pa moški. Enako je bilo tudi, pač, ko sem začela delati tukaj v industriji v Sloveniji. Nažalost, jaz sem rabila nekaj časa, da pridem do te točke, da me ne moti to, da sem sama na sestankih z moškimi kolegi ali pa da nimam tega pritiska, da moram konstantno se dokazivati oziroma konstantno imeti prav. In to je predvsem zaradi tega, ker pač sem bila edina. Na sestankih edina kot tehnična vodja in tako naprej. In skozi sem imela v bistvu ta impostor sindrom, ki ga imamo vsi. Pri meni se mi zdi, da je bil še večji zaradi tega, ker sem bila sama oziroma nisem bila represented, tako bi rekla. Zdaj pa kot v bistvu menadžerka se ful tudi trudim, jaz bolj delam na to, da je okolje, v katerem delajo moji sodelavci, da je inkluzivno ne samo do žensk, ampak do vseh ljudi. Se pravi, neodvisno, ali je nekdo drugačen od tebe, drugačno se oblače, drugačna orientacija ima, drugačno se identificira in tako naprej. Ženska, moška oseba se ne gre o tem, pač gre se o tem, kaj ta oseba prinese in kakšno perspektivo ima na življenje in koliko to dobro je v bistvu za pač produkt, ki ga tudi razvijamo. Tako kot je tudi Jure rekel, da pač razvijamo produkte za moške in ženske in tudi za nebinarne osebe, za različne osebe. In zato je tudi ful pomembno, da imamo pač drugačno perspektivo za mizo, ko se pač pogovarjamo o tehnoloških rešitvah, o produktih, ki jih bodo uporabljali vsi na tem svetu. Predvsem zdaj, ko je tudi AI
popularna industrija, sicer popularna, pač it's here to stay, ne. Dobro. Ja bi zdaj prosila še Svjetlanu da ona pove, na primjer Biserka je rekla da je ona imala, kako da rečem, ne da je doživjela psihološko škodo, ker je bila šokirana da u Sloveniji je zdaj ona res u taki manjšini u primerjavi z Makedonijom. Kako pa ti, Svjetlana, ker si ti tudi došla iz Bosne, kako si se ti šokirala, oziroma kako si se ti nosila potem sa tim, tako, ja. Moja izkušnja je nekoliko drugačna. Jaz moram reči, da... Možda daš bolje mikrofon, čini se. Ok, a si ti dal znak? Da, ne, Dobro. čini se. Torej, moja izkušnja je nekoliko drugačna, ker načeloma ne morem reči, da sem se počutila na katerikoli način diskriminirana ali pač v slabšem položaju. Torej, že v osnovni šoli je bilo neko testiranje, ne, in takrat so poklicali vse, ki so želeli, da se testirajo, in zelo hitro pač sem jaz postala članica Mense, potem pač v srednji šoli sem bila, v srednji šoli, ki je 80% bilo tistih, ki so imeli vse 5 celo osnovno šolo, in to na neki način da standardizacijo oziroma te postavi v določeno skupino ljudi. Na fakulteti se je seveda to nadaljevalo, potem pač zelo hitro sem dobila status asistenta, prišla v Slovenijo iz te pozicije. Ne? In je pozicija kot taka sama po sebi prinese določen položaj, ki ga drugi na nobeden način ne morejo osporiti. Ne? In ta samozavest pri meni je zelo zgodaj je bila narejena, izdelana, tako da mi je Biserka žal, da si imela tako pot, razumem pa, kako to zgleda. V našem podjetju se trudimo, da na različne načine spodbudimo sodelovanje žensk. Jure, Ana, ker oba ste v tem podjetju, jaz bi res čestitala na 50% deležu žensk. Ja, to je... Pa dobro. To je ne samo v vodilnih položajih, pri nas je ta procent nekoliko drugačen in je, bi rekla, da raste od top managementa proti vodjem oddelkov. Jaz prihajam iz velike korporacije, mi načeloma delamo ogromen na DEJ-u, ogromen na Code of Conductu, imamo različne načine, da se ta diskriminacija zmanjša, oziroma da nismo globalna korporacija, ne, imamo podjetja, čez 100 podjetij v Aziji, v Ameriki, v skoraj vseh evropskih državah, torej smo po definiciji smo različni, ampak so ti skriti, bi rekla, elementi diskriminacije so dejansko prisotni in ne moremo jih ignorirati. Zato sem zelo vesela udeležbe na tem panelu. Izvala bi vaju še z enim vprašanjem in to je, vi imate 50% zastopljenost žensk, ampak koliko jih imate na STEM poklicih oziroma tehničnih poklicih? Ja. Ne, nimamo jih 50% i procente ne vem, ampak imamo sigurno večina je moških. Ja, pač je tako. Ampak Svjetlana, še neki bi bilo dobro da zdaj ti dodaš, zaradi tega, ker si rekla da se trudite, da vaša korporacija ima močne policije za DEI, se pravi to pomeni diversity, equality, inclusion. DEI, se pravi zelo popularno in to. I sad, recimo, ti si povabila tukaj danas da pridejo 3 inženjerke iz Kontrana. In kaj se je zgodilo? Tako je. Resnica je, ideja je bila, da se na tem panelu iz publike nam pridružijo 3 zaposlene iz naše poslovne enote. Vse 3 so mlajše od 30 let, pač niso vse inženjerke, manjše popravke, ena pa je, zaključila je tudi robotiko, potem magisterij elektrotehnike, drugi 2 pa sta družboslovke. Aha, okay. Res pa je, da je zadeva bila zelo na hiter, ampak niso se želele pridružiti današnjem panelu zaradi tega, ker imajo tudi negativne izkušnje iz podjetja in iz sodelovanja tudi zunaj podjetja. Torej pač dejansko zaposlena, ki je inženir po izobrazbi, magister elektrotehnike, na sejmih
na katerih pač mi predstavljamo podjetje, v primeru, da se neko obrne na njo, avtomatično je predpostavka, da prihaja iz marketinga. In tu je ena od, ali pa še slabše, da je hostesa. Ja. Tako. Torej, če je mlada, če je uspešna, če se nahaja kot predstavnik tehničnega podjetja, potem pa Je hostesa. pripada neki skupini, v kateri pravzaprav ni. In to je ena od stvari, na katerih vsi skupaj moramo delati, ki bi se morale popraviti in ki bi morale prestati biti stigmatizem. Ja, ok. Definitivno. Jaz moram reči, da v bistvu da je veliko takšnih subtilnih diskriminacija i da recimo mi to niti ne registriramo. Samo jedan primjer. Ja se izvinjam, mogoče bom malo sad hijackala. Novi predlog zakona o davkih za SP. In je bilo na 24 ur, je bilo poročilo o tem. In je potem bio slika vlade, ki zaseda i taj zakon se pač zdaj kuha i to vse to. I kdo je u vladi bio? Se pravi, to su bile simbolične slike ljudi u vladi. 3 moška, a ne? In potem je bilo da če si mlajši od 40 let in se hoćeš vrniti u Sloveniju, boš dobio neke lešave. I kdo se vraća u Sloveniju? Tut moški. Ja sam mislila, pa tu nema nobene ženske. Ampak to su subliminalne poruke, sporočila, pardon, ki same po sebi, mi smo izloženi tim porukama, odnosno takšna je naša celotna kulturna matrica i mi to niti ne opažamo. Ampak to je sporočilo tudi za vaše kćerke i za mlajše generacije, tebi tu ni mesto. Moški je brendiran kao powerful figura u biznisu, u tehnologiji i u politiki, jel tako? Tako da, mislim, stvarno bi bilo dobro da se svi ozavestimo i recimo, kad se priča o CEO tih, a če utipkate u Google CEO, mislim da boste dobili uglavnom moške slike. Mislim tako. Tako da to je pač, to su tako neke kulturne matrice ki ih mi živimo i potem tako i mlajše generacije to črpaju i tako se tudi obnašaju. Ne? Tako da ajde da vidimo još malo kdo vse podgreva te stereotipe oziroma kako negujemo te stereotipe, mogoče bi ti Irena mogla malo o tem. Mislim, stereotipi tipa žene nisu dovoljno tehnične, žene ne zanima dovoljno tehnologija, one moraju da se posvete družini i zato ne mogu da budu tako uspešne, ali tako, u tehnologiji i u biznisu. Ovdje boste vidjeli na jednom slajdu, pa imamo naštetih 5 najbolj pogostih stereotipov o ženskah v tehničnem področju in tudi smo našteli neke fakte, se pravi neke raziskave in neko statistiko. Ampak te slike, kako se te slike širijo in kako se pravzaprav stereotipi naprej producirajo in kako stereotipi funkcionirajo, da se mi tega niti ne zavedamo, to pa je spet izhaja iz tega, tudi iz jezika. Univerzalni spol je vedno moški spol. Univerzalni spol, vi ko utipkate to, ko je Ana rekla v Google, ne vem, teh ceos, vi pa dobite moške. Šele ko utipkate woman ali women, šele takrat dobite slike žensk. Seveda te ženske, ampak univerzalni ceo je moški. To je figura ceota, figura podjetnika, figura liderja in tudi v našem področju tudi figura developera. To je ponavadi muška figura, moška slika. Tudi ko se uporabijo ženske, pa se spet vrnemo na to, da so one so neka vrsta dekoracije. Služijo, da dekorirajo neko sliko in mislim, da smo tu tudi dali neke primere na prezentaciji in naprosto kako se te stvari komunicirajo neverbalno. Ne zgodi se, da nekdo reče ti si ženska in nisi dovolj dobra, da bi bila developerka ali da nisi dovolj tehnična, ampak veliko stvari se tudi preko reprezentacij komunicira in na koncu koncev, veste, tudi ženske občasno to zna ustrašiti in enostavno ne nadaljujejo naprej. Ne grejo naprej. In potem pa tudi neki statistični podatki kažejo, da na evropskem nivoju je v STEM znanostih je, naprimer, ženske imajo
53% diplom, se pravi, ko jih primerjamo z moški, ampak potem, kako se nadaljuje njihova karijera, one ponavadi po 10 letih dropnejo in grejo ven iz tehničnega sektorja. Ja, in je definitivno to, ker smo Jure in ja smo oba celta, ne? Ampak definitivno, ko prvič nekoga spoznava, definitivno svi gledaju u njega. To je po defaultu, ne? Tako da, Jurček, mogoče možeš... A možete vi eksperiment u glavi da napravite? Če bi se nas dva zdaj predstavila i rekli da smo ceo, verjetno biste pomislili da on... Imate da dodate nešto? Dignili ste dva? Da. Aha. Ampak se to mogoče naravna vloga. Se ste predavanje začeli, a je večina moških lovcev, pa ženske nabiralke, pa to. Se to ni 100%, ampak nekaj pa je na tem in so vloge, dejansko imamo drugačne možgane. Jaz mislim, da jih imamo. No? Da, imamo ih, definitivno. Daj mi kdo tlele potovče, ampak jaz mislim, da imamo drugačne možgane in so ženske boljše v nekih vlogah, recimo tudi v IT-ju, stokrat boljše, kot moški. In obratno. Tako da jaz urejam tudi Wikipedijo, in tam se zdaj veliko dela na gender gap, pa teh stvari. Ampak jaz ne morem pisati o tajnici od nekoga, ki je bila direktorjeva tajnica, samo zaradi tega, da bom zafilil kategorije. Mi moramo i personalno, ampak tudi sistemski, kot družba, da delamo na tem, da več žensk pride nekako v ospredje in da dobi šanso, da gre tudi v leadership in tudi v tehnologijo. To je cilj. Vse te možnosti sta. Slovenija ima največ možnosti, tudi v svetovnem merilu je zelo veliko visoke zaposlenosti žensk. Ja, a lahko jaz tukaj le... Prosti, Jure. Dobro. Konfrontacija. Ne, ladies first. To je zdaj malo konfrontacija. Idemo, da, ajde. Ampak ker smo danes ženski v spredju, Smo rabili, da nekdo naredi debato, veš tako. Jaz bi vas popravila, ker pač imam podatke. Globalni indeks enakosti spolov, po globalnem indeksu enakosti spolov, Slovenija se nahaja na 39. mestu od 146 držav, na evropskem nivoju pa se nahaja na 12. mestu od 28 držav. Tako da pač to so dejstva, to so podatki statističnega urada in dejansko na nek način nasprotujejo tem, kar ste pravkar povedali. Aha, dobro. No, ampak tukaj smo slišali več stvari. Ena stvar je tudi to, da so pa ženske lahko dobre za nekaj drugega, moški smo za druge stvari dobri. Ampak verjetno ta debata cilj te debate je tukaj, da pogledamo tudi to, a so mogoče ženske mogoče manj uspešne v določenih branžah, tako kot je IT, ravno zaradi tega, ker so discouraged skozi kulturne elemente, ki penetrirajo družbo. Pejmo sam pogledati mogoče 40 let nazaj, pa mogoče se niti 40 let nazaj ne rabimo vrniti. Ali pa tudi če več, recimo, koliko je bilo znanstvenic, ki so imele full odkritja in noben o njih ne govori. To so pojavi, recimo. In sigurno so te ostanki teh patriarhalnih vzorcev še dan danes. In to, kar ste Irena prej govorila, to so neki latentni vzorci, zelo latentni vzorci. Pri moških jaz nikoli, se pravi, ko se temu reče, provejavajo, hudiče, zdaj ne znam slovenske besede, ki so prisotni latentno v družbi, to so komentarji, to so, včeraj sem prišel dame in stari, pa najdem ženo gor na lojtri, žarnico, že 2 uri je menila žarnico. Sem rekel, dej ženska, pej dol, 2 sekundi, pa sem jo zamenil. Ampak to so recimo vsi poznamo, sej mogoče odvisno spet v kakšnih krogih si, ampak te stvari se pojavljajo, to smo priča, v taki ali pa drugačni obliki smo vsi priča. Zdaj, tukaj je debata verjetno, kako to vpliva na ženske.
Jaz recimo, sem še to, da povem, vem, da dolgo vezem, to, kar si tudi govorila, se pravi impostor sindrom, da ženske morajo se nekako uveljaviti. Jaz to pri moških recimo nikoli nisem slišal, zdaj, ker recimo furava za eno firmo, mislim, odkar sem v tej lastni firmi, sem to začel kot moški recimo videvati, ta nek insecurity, to ni vulnerability, to je insecurity, ki se občasno se javlja, ne? In verjetno je to discouragement za ženski spol, ne? Se pravi, to so zelo take subtilne stvari. Tako je, i zato samo določene žene zapravo prevaziđu to. Recimo, ja sam fulkrat bila u svoji karijeri, oziroma še u šoli, pa to bila sam ekspozana tem, da su ljudi podvomili vame, posebej na prvi kontakt. A si ti to sama res naredila? A ja, ti si isprogramirala tog robota. Tako, vedno je bilo na začetku podcenjivanje i ja sam morala da uložim ful već truda da se dokažem. Ampak meni to bilo okej. Ja sam si mislila, okej, boste videli. Ampak meni to ni prizadelo, ampak je me prizadevalo, da se bolj trudim in vse to, ampak verjamem, da veliko njih tako prizadane, da potem moraju delati na tem, da dvigujejo self-confidence, to, kar je govorila Biserka. Samo bi še nekaj dodala tle, ker ste rekli, da v bistvu pišete za Wikipedijo in naredite članke in bi tukaj rekla samo, da se ne gre o tem, da se izpostavi tajnica od direktorja, ampak se premalo piše o zgodbi in o tem, koliko so uspešni direktorji, ki se tudi identificirajo kot ženske. Recimo, če pogledate, koliko se piše o ne vem, Elon Musku, versus kdo tukaj pozna Mira Murati. Ja, ona je bila CTO. Mira Murati trenutno je Chief Technology Officer za OpenAI. Kdo uporablja tle ChatGPT? No? Ta produkt iz tehnološkega vidika vodi Mira Murati. A kdo pozna tle Elon Musk? No, v tem se gre, ne? Se ne da dovolj pozornosti na uspeha od žensk liderjev, ne? O tem se gre, ne? Se gre o tem, ali se piše o tajnici ali ne. In mogoče bi ti Biserka zdaj nadaljevala, ker je Biserka zaradi tega, ker je soočila se s tim, da ona ni mogoče na prvo žogo zadost dobra, pa je morala ful da ulože eforta, da se dokazuje i da ima tudi, da dela na sebi, da diže svoj self-confidence. Ona je zaradi tega res prešla u neku vrstu aktivizma i bilo bi super, Biserka, da malo razložiš te projekte katere si začela, kao Lit Ladies, ta konferencija, bootcamp za srednjoškolke, fantastična stvar. Evo, Biserka. Ja, v bistvu jaz sem ustanovila skupnost, ki se imenuje Lit Ladies. Ta skupnost dela že 3 leta. To bi trebalo na Wikipediju da se da. Imamo spletno stran litladies.tech. Ampak fokus, ki ga ima Lit Ladies, je v bistvu na srednje šolke. Zakaj? Na srednje šolke in študentke. Zakaj srednje šolke? Srednje šolke zaradi tega, ker nekako smo hoteli inspirirati srednje šolke in tudi nekako povedati, kaj točno ta industrija je, kaj vse zajema, kaj lahko počnejo v tej industriji in da lahko tudi ženske počnejo to industrijo. Za potem, ko se bodo odločali za faks, da vedo oziroma da dobijo tudi nekako inspiracijo, da lahko je še računalniški faks ena taka opcija za njih. Ne? To pa smo počeli preko coding bootcampov z mentorji v majhnih skupinah do 3 oseb in smo jih učili spletno programiranje, se pravi, da svoj življenjepis zgradijo preko da ga imajo na spletu oziroma da pač s pomočjo JavaScript nekako zgradijo svoj CV. Ta drugi del Lit Ladies pa se ukvarja v bistvu s študentkami. Zakaj? Predvsem študentke, ki v bistvu končujejo faks. Zakaj? Zaradi tega, ker na začetku
na začetku pač kariere, je precej tudi težko se nekako odločiti, okay, v katero smer mogoče najbolj smiselno iti, s čim bi se nekako tudi ukvarjala, pa tudi zaradi tega impostor sindroma oziroma zaradi tega, ker smo pač premalo represented, zna biti pač nekako tudi precej težko začeti v tej industriji. Ne. To pa smo nekako tudi počeli preko povezovanje študentk z mentorici, ki v bistvu so že ustanovljeni v tehnološki industriji in imajo kar nekaj izkušenj za sabo in jim lahko pomagajo v bistvu pri tem. Hvala, Biserka, i bravo za Biserkin aktivizam. Ja bih zdaj še Svjetlanu zaprosila da ona pove o svom aktivizmu, čisto lahko reče temu aktivizam. Ti si za taj Fiber community, nisi ti vice president, ampak cela zgodba. Ja. Okay, no. No, dejansko, ker jaz vodim poslovno enoto, ki se ukvarja s širokopasovnim dostopom, ne, to je pač oprema, ki nam zagotavlja internet, da malo pojasnim, ker Ani, da naslednjič da razume. Okay? Ja. No, do mikrofona je, ne do mene. Dejansko smo kot podjetje aktivni v FTTH Council, to je evropska organizacija, ki združuje podjetja, ki se ukvarjajo na kakršen koli način z optiko. Ne glede na to, ali se pogovarjamo o tem, da se gradi optika, ali se pogovarjamo o pasivnih komponentah ali pa o aktivnih. En od komitejev, organizacija ima 8 komitejev, en od komitejev je nosil naziv FTTH, Women in FTTH, in sam osebno sodelovala na tem komiteju, še danes sem član. Načeloma je komiteju spremenijo ime v DEI in to je v DEI in tisto, kar recimo vsi mi in žene in moški, ki smo na leadership položajih, lahko naredimo. Meni je ponujena pač možnost, da sem vice president tega komiteja. Namesto tega, da bi prevzela to vlogo, sam zaprosila člane komiteja, da vlogo prevzame ena od naših sodelavk, ena od tistih omenjenih treh. Ki se ni pojavila danes. Ki je danes ni tukaj in ona uspešno opravlja to vlogo. Ja, to je komitet na nivou cele Evrope za Fiber community. Bravo. In zaprosila bih mogoče za konc še Ireno, ker bližimo se koncu, da pove recimo kaj mi v Docentriku delamo na tem, da bi razbili stereotipe, da bi izboljšali situaciju u IT-u glede žensk, kako mi recimo na tem delamo. Pa evo ovaj panel je pa na primjer jedan takav primjer. Odličan primjer. Glede našega aktivizma mi smo tudi podpiramo in smo sponzori projekta Inženjerka leta. Mi tudi imamo, vedno podpiramo naše sodelavce in sodelavke, da tudi širijo znanje med mladimi in vedno volonterski vstopamo v take projekte. En tak projekt je bio Anino predavanje v gimnaziji Franca Prešerna v Kranju, koji je bio namenjen mladim. In seveda naš veliki projekt, Dynamics Minds konferenca, Ana je že na začetku omenila, na kak način mi vodimo to konferenco in tu bi mogoče rekla, kaj so te naše glavne, kaj so neke naše glavne točke, se pravi, to je skrb za community, skrb za speakere, skrb za vse atendije, ki pridejo na našo konferenco. To je tudi neka igrivost, tudi neka kreativnost in na koncu koncev to je nekaj, kar kultura pripiše ženskom principu. In se pravi, naš način vodenja Dynamics Minds konference, načrtovanja konference in pripravljanja pravzaprav
je nekaj, kar se ponavadi pripiše ženskama, je v kulturi so ženske temu naučene. Z druge strani pa tudi vsako drugo priložnost izkoriščamo, da bi bili aktivni na teh področjih in na koncu koncev tudi, če vidite te majice, to je pa naš company value empowerment in če pogledate, kako izgleda slika na majici, mislim, da sama dovolj pove. Ja, definitivno se trudimo da res podržimo i mlade mamice, samohranilke, imamo fleksibilan delovan čas i druge benefite, tako da pokazujemo razumevanje družine vedno na prvom mestu. Biznis nije ta glavna stvar. Ampak če je človek holistično zadovoljan, tudi biznis potem dobro dela. Ne? Prosim za pitanje iz publike, gospodin za Wikipedijom, ali pa še kdo? Tamara, izvoli. Jaz bi imela vprašanje, kako pa komentirate to, da je večina chatbotov ženskih, ali pa tudi da Siri, Alexa, a to zato, ker jih moški Samo ženska njena ali tudi personalni ženska ženski? so, ne, ampak to pač ne. Spet pomočnica, pomaga. Ampak to je jedna od subliminalnih poruka. Da, tako. Da, dobro. Ampak kmalu bo mastermind. AI je vrlo uzgodno. Gospod, izvoli. Delno ste že odgovorili skoraj na moje vprašanje. No. Kako vidite pač biološko sposobnost, da imate lahko otroke v povezavi z biznisom in tem, kar je v sredi debate že bolj izpostavljeno, da veliko žensk ima pač diplomo, ampak se potem ne nadaljuje zgodba v višje položaje, ker mogoče je lahko tudi s tem povezano, ker mi pač moramo imeti otroka, materinska vloga ima tudi mesto v družbi. Se strinjam z vami. Recimo, ja, tudi mogoče da odgovori neko drugi, samo na mom primjeru. Jaz sam bila majka samohranilka, pa sam kljub temu imala karijeru u IT-u i naredila biznis. Tako, može se, ampak veliko odrekanja, to je res. Sad što dam, samo ne na račun otroka, in pa moški in pa ženski strani. Apsolutno, otroci su top. Ampak to je tudi zakonodajno odlično urejeno. Vi imate 3 meseca materinski dopust, potem je starševski, se pravi razdelimo. Sedaj, ampak to je tam prvo lese, to ni tam enostavno, že manjce. To je 3 mesece, ostalo se potem razdelimo. Ampak če nadaljujem to debato, malce je razlika, ker naprimer mati lahko nosi otroka 9 mesecev, pa večino mam tudi odloči, da potem dojijo. Se pravi, oče, bolj kot ne more nič narediti. Tako, tukaj ne more, ampak potem lahko ful prispeva in mislim, da res, če se dva zmenita, da imate otroka, pa je to skupna odgovornost in svako prispeva kako može, ali ne samo tako da muškarac je isključno provider, a žena je isključno za otroke. To treba sve da bude, da kažem, custom made od para do para. Evo tako nekako. Mogoče eno vprašanje, ki je popolnoma nepovezano s tem. Sicer nekje tu je meja med IT-em, pa potem, ne vem, upper management. In dejansko smo tu, oziroma ste vsi na odru nekje tukaj. Zanima me, zakaj se ženske, ki so sposobne v IT-ju in zelo dobre v IT-ju, se pravi kot inženirke, odločijo iti dalje. Ali je to pač samo nek drive za nekaj novega, nekaj boljšega, ali je dejansko tudi kak drug razlog? Možda Biserka. Misliš, zakaj se odločajo iti v management? Ja, recimo iz IT-ja, se pravi, ti si bila inženirka, zakaj si se odločila iti v management, oziroma kaj vidiš drugačnega? Pa iz istog razloga, vjerovatno, ali da V bistvu, čujemo jaz Biserka. mislim, da to je dejansko a thing, da v bistvu več žensk se odločajo nadaljevati v management, kot pa v principal engineer ali pa staff engineer. In to mislim, da je spet povezano s tem, kako se počutijo v industriji in kakšne izkušnje so imeli. Pa mislim, da je tudi zelo odvisno od tega, kakšnega menedžerja imaš, ki te nekako tudi usmerja, v bistvu, v katero smer bi bilo smiselno iti. Ker za ženske mislim, da je tudi precej znano, oziroma pač, da so boljši, da so pač povezovalne osebe, da so boljši v kolaboraciji in tako naprej, kar pa se precej tudi pripisuje pač na management. In recimo, če tudi te stvari izpostavi ali pa vidi tudi menadžer, pa potem tudi predlaga, da bi bilo smiselno
zaradi tega skill seta iti v to smer, lahko je tudi to potem vpliva na to osebo. Ne? Ampak jaz mislim, da je to samo zaradi pač, odvisno od tega, kakšnega mogoče menedžerja imaš, pa koliko dejansko ta oseba vpliva na te, kar vemo, da ful vpliva, ne? Pa izkušnje, ki jih ima ta oseba v industriji, ki pa so nažalost ne vedno pozitivne. Ne? Dobro. Neko drugo vprašanje, evo, izvolite. Ja, mislim, kot poslušam, v bistvu ni toliko problem v neznanju žensk, ampak bi mogli več graditi na tem, da se zgradijo samozavest. Samozavest pa plus promocija IT-ja že v srednjih šolah, ker naše srednje šole nemajo, ali pa v osnovnih, ker nimajo, naprimer gimnazija sploh nima programiranja kot predmeta. In ja mislim, da Slovenija tu posebej slaba, ker recimo v Srbiji, Makedoniji veliko več žensk pride v IT. Tukaj pa ne. Prej smo se pogovarjali za mizo, ne? Da je pač punčka ful dobra v matematiki, ali pa mogoče jo tudi malo zanima programiranje, ampak vseeno misli, da je to za moške. Ja, ker je dobila subliminalne poruke. Tako, zaradi tega, ker pač v šoli mogoče ostale punčke mogoče jih tega ne zanima, ali pa enostavno vidi pač na televiziji, da pač ni osebe, ki so pač ženske tudi, ne. Ampak tukaj moj predlog bi bil, pa takrat nisem uspela predlagati za mizo, ko smo se pogovarjali, izkoristiti vse te organizacije, kot je Lit Ladies, kot je vsak.ac in tako naprej, ki imajo res fantastične programe za punčke in za fantje, in jih povezati v bistvu s punčkami, ki imajo podobno ali pa enako mnenje, da nekako tudi vidijo, da niso edini, kljub temu, da ne vidijo na televiziji programerje ali pa v okolici. To se mi zdi ful pomembno. Definitivno. Moje smo tudi ženske pri tem krive, recimo tiste ženske si med seboj ne pomagajo to, kot se recimo moški. Če so kakšne ženske na neki vodilnih položajih, ki se več naredili, da dobi svoje pozicije, ampak pač moški se to dogaja zmeraj kot ženske. Mogoče, prej ste rekla, če je majhna punčka, ki je všeč matematika, pa ne dela, če se temu ne posveča to, mogoče tudi zaradi stare punčke, pa njo tretirajo kot neki poseben, da je stigmatizirajo zaradi tega, ker se naklopi v družbo, ker je drugačno od vseh ostalih. In to, da se tukaj, predvsem ženske same sebi največji sovražnice v tem, da nismo bolj zastopane kot bi lahko bile. Žal, svetlim izjemami. Ja, to moramo da prekinemo. Gospodin sa Wikipedijom je želeo još nešto, ali možemo kasnije na pijači. Da. No, očitno da je bila zanimljiva tema.